Tukaj imamo zdaj nekaj dodatnih informacij, vendar še ne bistveno različne. Predvsem je prva informacija pomembna, da je požar popolnoma omejen, pogašen, službe nadzorujejo stanje, temperaturo delov, ki so pod večjo temperaturo in se morajo še ohladiti, da bomo lahko pristopili bliže k ponesrečencem. Zaenkrat pogrešamo nekaj ljudi, do njih nekaterih še ne moremo in bomo dali končno informacijo po 1 uri in pol, 2 urah, ko se bodo vse konstrukcije ohladile, tako da bodo lahko brez nevarnosti dostopile službe, torej civilna zaščita in gasilci. Žal moramo računati s pogrešanimi, ki so verjetno preminuli, ker so takšni pogoji bili, da je to težko preživeti. Ampak tu govorimo o verjetnosti in moramo tudi še preverjati prisotnost. Odpeljani so bili 4 poškodovanci, 2 lažje in 2 težje. Poškodovanci so bili zaposleni Milamina. Zaenkrat še čakamo informacije predvsem o težje poškodovanem, ostali so v redu. Vse te informacije, ki krožijo zdaj po internetu, po Facebookih in tako dalje, v nekih velikih cifrah so popolnoma nepreverjene, ker upoštevajo, ne vem, to so, ne vem, odkot sploh ti viri, namreč potekajo tudi postopki spremljanja vseh tistih, ki so sodelovali pri reševanju in so seveda bili navzoči pri višjih temperaturah in pa plinih, ki so se sproščali med samim požarom in jih je treba seveda pregledati njihovo stanje, vendar njihovo stanje zaenkrat ni nobeden v kakšnem posebnem kritičnem stanju. Ko bodo pregledani, bodo spuščeni tudi domov. To so tistih, 10 in nekaj, vendar v tej cifri ne bi niti govoril. Tako, da še enkrat ponavljam, poškodovanih je 4 znanih odpeljanih, 2 težje, 2 lažje. Izvajajo se... 4 lažje, 2 težje. Lahko še enkrat potem, da bo jasno. Poškodovani skupaj 6. Poškodovani, pardon za informacijo, poškodovani skupaj 6, 4 lažje, 2 težje. Pardon, se opravičujem. Zdaj, ker se tiče meritev, se izvajajo trenutno, ko bodo znane, prihajajo, mislim, te meritve bojo izvajale certificirane zunanje inštitucije, predvsem tla, in ko bodo znani rezultati, vas bomo obvestili. Po predvidevanjih, razen zraka ni večjih onesnažen, v tleh je verjetno znotraj melamina. To bomo še videli. Imamo že analize voda, kar se tiče arsota, ni nobenih večjih vplivov, pravzaprav ne večjih, nobenih vplivov ni na vodo. In so tudi tisti, ki so izvajali meritve, odšli iz arsota, ker ni potrebe po nadaljnih analizah. Ostajajo tla in zrak na lokaciji melamina. Ima kdo kakšne vprašanje? To sem ravno povedal. Meritve se še izvajajo, ko bomo imeli rezultate, vam to sporočimo. Lahko poveste, iz katerega podjetja so bili poškodovani, ki so pogrešani? Trenutno vam o tem ne bom govoril, je pa zunanji izvajalec. Rekli ste nekaj pogrešanih, je ta številka 4 točna? Ne bi rekel, 4 ali 4 plus. So to iz tujine ali so... To so domači. To sem ravno povedal, da ne bi še dodajal te izjav, ker komuniciramo z njimi in želimo, da komunikacija poteka najprej s svojci direktno in šele potem preko medijev. Mislim, da je to fair in tudi človeško. Kaj pomeni 4 ali 4 plus? 4 ali 5. Več ne. Če smo vas razumeli, niste ravno optimistični, kar se tiče. Za te, ki so pogrešani, z zelo majhno verjetnostjo lahko trdimo, da so preživeli. Da lahko malo poveste, zakaj? Lejte, to je še stvar raziskav. Tukaj ne bi šel preuranjanje izjave, ker je boljše, da dobite mediji preverjeno, točno in resnično izjavo, kot pa neke govorice ali pa približne izjave. Ker
smo navajeni, da se potem seveda na te besede obešamo vsi. Lahko pa, ne bomo prosili, če samo še ena stvar mogoče. Ja. Lahko pa to potrdite, da potem, ko je prišla ena cisterna od zunaj v tovarno, potem je prišlo do tega dogodka, ja. Povezano je bilo surovino, ki je bila prepeljana v podjetje. Kaj je za ena surovina je to? To vam bomo povedali pri, na koncu pri analizah, ko bojo vse skupaj. Pa še to, gospod direktor, to je en od surovin za izdelavo smol. Zdaj bomo nadaljevali še z izjavom gospoda Bitina. Ja, hvala lepa. Lep pozdrav vsem. Kot vodja intervencije najprej v uvodu se moram zahvaliti vsem sodelujočim gasilcem in vsem ostalim enotam zaščite in reševanja, ki so sodelovali na današnji intervenciji. Intervencija še vedno poteka. Lahko pa rečem, da je intervencija prešla pred približno pol ure v drugo fazo, kar pomeni, da ne izvajamo več nekega zelo aktivnega gašenja oziroma omejevanja posledic same eksplozije in nesreče, ki se je zgodilo v podjetju Melamin, ampak izvajamo samo še tista sanacijska dela. Prej smo že povedali, da v enem od prostorov notranjih še gori v tistem elektro, tako da zdaj se približujemo jedru tega in pričakujemo, da bomo naslednje pol ure, eno uro tudi še to žarišče omejili. Nima pa to žarišče nobene povezave z osebami ali pa s čimarkoli drugim potencialnim onesnaženjem, kar se pač nahaja v objektu, ki je v neposredni bližini znotraj kompleksa Melamin. Posledično, kot sem omenil, smo odpustili skoraj do 3/4 ekip, ki so sodelovali na sami intervenciji. Na intervenciji je sodelovalo preko 150 gasilcev iz Gasilske zveze Kočevje ob pomoči gasilcev iz Gasilske zveze Ribnica. Aktiviranih je bilo več kot 15 gasilskih društev, govorim več kot 15 zaradi tega, ker še počakam določene podatke zaradi enot, ki prihajajo zdaj zaradi dekontaminacije samih gasilcev in dekontaminacije opreme, tako kot je bilo tudi povedano. Poleg samih gasilcev so v intervenciji sodelovali tudi pripadniki Slovenske vojske, ki so nam nudili logistično podporo z termovizijo na dronih, kar nam je bistveno olajšalo delo, kajti mi pač take intervencije vedno izvajamo z droni, zaradi tega, da lahko vidimo, kje so sploh potencialne žarišče in kako usmeriti svojo aktivnost. In tukaj nam je priskočila takoj na pomoč, kar je fokusiralo ves naš ukrep, ker lahko rečem, da smo v dveh urah omejili vse bistvene točke. Prav tako pa zdravstveni dom Kočevje, kjer je prišlo do aktivacije po vseh urgentnih ekip, enako tudi v zdravstvenem domu Ljubljana in zopet ekip Slovenske vojske, ki so nam pomagali tudi v medicinskem smislu. Kot je povedal že sam direktor družbe, smo aktivirali mobilni laboratorij Elme takoj zjutraj, ki se je udeležil tudi nekaj pred 11 ur na sam teren in izvadil prve meritve. Kot je bilo povedano, prve meritve kažejo, da prihaja do nekoliko do preseganja PM10 delcev, to so trdni delci, kar je povsem logično o požarih, ki se razvijajo na taki lokaciji. Seveda je von tisti, ki je najbolj moteč in je seveda najbolj izrazit in ga ne merimo, medtem ko druge sestavine so sicer nekatere povečene, vendar naj ne bi povzročile neke bistvene obremenjevanje zraka oziroma zdravstvene osebe. Bojo se pa ta meritve še nadaljevale, tako da bomo o tem vedeli, kaj več povedati. Lahko trdimo, da praktično ni prišlo po naših informacijah do nobenega iztekanja vode, ki so bile na intervencije uporabljeno, kar pomeni, da so vse vode, ki so bile onesnažene, nahajajo v rezervarjih, ki jih ima za ta namen Melamin znotraj svoje družbe oziroma na površinah in bodo v nadaljevanju, to zdaj počasi začenjamo delati, oskrbljene in odpeljane. Za iztok rinže oziroma potalnico ni bilo nobenega stika izven same ozke ploščadi in vsega ostalega, kar pomeni, da smo to zadevo minimalizirali. Kot je bilo povedano, mi še vedno iščemo 4 oziroma 5 oseb, ki so pogrešane. To iskanje bomo intenzivirali po približno uri dveh, ker pričakujemo, tam na samem lokaciji je prišlo do porušitve jeklenih konstrukcij in ostalega dela in enostavno ne moremo dostopati zaradi temperature do tega dela, ne želimo pa pač dodatno ohlajevati, ker nima smisla. Tako da bomo nekje proti večeru, po moje, lahko razčistili situacijo, če bo vse normalno, do take mere, da bomo vsaj tiste osnovne predele, kjer bi lahko bili te potencialno pregrešeni, poiskali. Dokler pač to poteka, bo potekala tudi intervencija. V mestnem času bo cesta Tomšičeva tudi še zaprta,
zaradi dostopa dezinfekcije, kajti tudi bo narejena dekontaminacija kompletnih okoliških površin, da ne bi prišlo do potencialnega raznosa vsem teh usedlin, ki bi se lahko usedli. Tako da za konec jaz lahko sem rečem, da po našem mnenju dosedanji potek omogoča normalno bivanje v Kočevju in apsolutno ni nobene potrebe po ne vem kakih drastičnih mnenjih in vsem ostalim, kakor je bilo. Šlo je pa za izredno zahtevno intervencijo. V tej fazi dobra stvar, v slabi stvari je bila ta, da je to bil tudi eden od scenarijev, ki smo ga večkrat preigravali na tej družbi in se je zgodilo zelo podobna zadeva, kot smo jo tudi predvidevali, zato mogoče je tudi odziv bil toliko boljši, kot bi mogoče v nekih drugih zadevah bilo. Poškodovanih, razen pač mogoče kake male vreznice oziroma kakor take zadeve med gasilci ni bilo, vsi so tudi dekontaminirani, kompletna oprema je omaknjena in bo počakala na kemijske laboratorijske izvide. Tako da, če boste potrebovali z te zadeve še kakršnekoli informacije, mi ne bomo več zdaj na eno uro jih dajali, ker mislimo, da ni potrebe, vse kar se tiče intervencijskih, drugače pa pač posebna številka velja in je možno dobiti informacije, kar se tiče intervencije. Hvala lepa. Današnji dan je za nas največja tragedija, odkar imamo občino Kočevje. Gre za največjega delodajalca v naši regiji, ki zaposluje več kot 200 ljudi. Do sedaj je bil absolutno in še vedno ostaja delodajalc, ki je ustvaril največjo dodano vrednost v našem prostoru in s tem seveda tudi omogočal kvaliteto bivanja ljudem, ki so bili zaposleni v tem podjetju. Verjetno se bodo te stvari zdaj spremenile po tej nesreči. Jaz upam, da bomo predvsem v sodelovanju z državo in ostalimi poskušali sanirati čim prej stanje, ki je na podjetju se zgodilo in da bo lahko podjetje normalno delalo. Za nas so pomembni tri podatke v Kočevju. Prvi je ta, da je jutri normalen delovni dan, da živimo naprej, kolikor seveda lahko, glede na to, kar se nam je zgodilo. Torej, nesreča ne vpliva na način življenja, da bi bili onesnaženi ali da bi mogli ostati doma ali da bi pač ne prihajali v vrtec, v šolo, v službo in tako naprej. Torej, jutri je nov delovni dan v Kočevju in prosim, da vsi tisti, ki tukaj živimo, delamo, to tudi spoštujemo. Druga stvar, zahvala vsem službam, ki so opravile to delo. Več kot je bilo povedano, da scenarij je bil pripravljen, jaz sem vesel, da vesel seveda v tem tragičnem smislu, da je scenarij delal svoje, ni se zgodilo najslabše. Nesreča je bila hitro pod nadzorom in se ni zgodilo to, da bi prišlo še do kakšne večje tragedije. Tretja stvar, ki se nam zdi zelo pomembna, pa je ta, da seveda smo skupaj stopili v našem lokalnem okolju, smo si med sabo pomagali in se moram zahvaliti tudi vsem, tudi na državni ravni, ki so takoj ponudili pomoč. Torej nismo ostali sami in mislim, da bo temu naprej tudi v bodoče. Vsem, ki so bili v nesreči poškodovani, želim čim prejšnje okrevanja, da se vrnejo nazaj k nam in da seveda delamo naprej in ustvarjamo na Kočevskem. Je pa, kot sem rekel, to tragedija, ki si jo težko predstavljamo in smo resnično zelo, zelo, zelo prizadeti. Ja, lep pozdrav iz moje strani. Jaz bi se dotaknil samo odziva. Na kratko, vesel sem, vesel, če sem lahko v tem trenutku seveda vesel, da smo se od Kemisa in podobnih stvari pred leti veliko naučili. To mi je pokazal tudi današnji odziv. Ne mislim na odziv gasilcev, ki je enkraten vedno, ampak na odziv pristojnih služb. Omenjene so bile Arso, omenjene je bil NIJZ, omenjene je bil Elme, omenjene je bila Slovenska vojska, kar ni njen odziv, ampak mi smo Slovensko vojsko zaprosili za pomoč, odnosno so jo celo ponudili sami in seveda smo tudi to pomoč sprejeli. In to mi kaže na to, da se iz teh stvari da nekaj naučiti. Seveda je zmeri prostora še za kaj boljšega, za izboljšave in za boljše ukrepanje, ampak sem prepričan, da bodo v Kočevju to speljali do konca. Omenili prej, mislim, da direktor vzorčenja, kar je zdaj pomembno v nadaljevanju, predvsem zato, da ne dovolimo takšnih izpadov, kot so se dogajali v Kemisu, da so vsi več vedeli kot strokovne inštitucije. Tako da podpiram to in vidim, da je občinski štab se aktiviral takoj in so začeli z delom in seveda sem prepričan, da bodo na koncu tudi z rezultati, ki jih bodo dale pristojne inštitucije, pristojne laboratoriji, tudi podkrepili to, bom rekel, domnevo ali pa to, da ni prišlo do velikega onesnaženja okolja in seveda s tem tudi na vpliv na zdravje ali pa življenje. Hvala lepa.
lahko samo to, glede res tukaj velike informacije glede števila poškodovanih. Ne bom, jaz nimam, tukaj imate. Ja, mislim, ker je bilo na Twitterju uprave za zaščito reševanja, kot omenjeno 20. A lahko saj, ne glede na... Komentiramo, ja. Kako? Lahko komentiramo. Ja, prosim, ja. Samo da vemo glede. Zelo različne informacije. To, če so manjše poškodbe, več, ja. Samo da vemo. Sam tako. Ja. Bomo sem, zelo kratek komentar, no. Treba je ločiti uradne podatke, ki jih dajemo v okviru intervencije. To so tiste, ki jih mi sami na intervenciji oskrbimo. Teh je bilo, tako kot povedano, 6. Od tega so bili 4 tisti, ki so bili pripeljani v zdravstveni dom Kočevje in so bili tam tudi ustrezno oskrbovani. 2 sta pa potrebovala dodatno pomoč in sta bila pripeljana tudi s helikopterjem Slovenske vojske, eno od teh oseb v Ljubljano. To je tistih 6, v katerih mi komuniciramo na samem, na sami lokaciji. Ker je pa seveda tudi zdravstveni dom v neposredni okolici, ker je takšna eksplozija, lahko vidite, tudi šipe razbila v 100-metrski oddaljenosti, v nekaterih pač objektih. Ker so se ljudje nahajali na cesti, ker so ljudje delali in vse ostalo, in ker je bil dim v tisti zadevi, je pa seveda v takih priložnostih vedno se tudi kdo oglasi v zdravstvenem domu po oskrbo, ali po oskrbo ureznin, ali po oskrbo kakršnekoli. In po meni znanih podatkih je pač lahko takšna številka prišla po tistih, ki so bili oskrbljeni na takšen ali pa drugačen način s strani zdravstvene stroke. Ampak to gre za... To je praktično, ne vemo niti, ali so... Tako, 6 je bilo znotraj tovarne, ki smo jih oskrbeli mi. Ali je kateri od zaposlenih poiskal sam, ker je zapustil tovarno, ker se je evakuiral in mu je bilo slabo in je šel pač v zdravstveni dom na dozo kisika, na preverbo ali pa česarkoli drugega, vam jaz ne vem povedati. Je pa vedno, in te niso vključeni v poročilo intervencij, tako da končno število je to tako. No? Ampak ponovat so to manj ogrožene osebe. Ta dva sta bila prepeljana obada s helikopterjem, ne. Eden s helikopterjem, eden s helikopterjem in eden z rešilcem. V Ljubljano? Da. Okay. Lahko sem izkoristil še eno priložnost, ko vas imamo tukaj. Dve stvari nismo še mogoče povedali, sem to lahko povem. Prvič bi se rad zahvalil vsem občankam in občanom, da so upoštevali naše navodila in ostali doma takrat, ko je bilo to potrebno. In še enkrat se vračam na začetek, naj ne ostanejo doma jutri. In druga stvar, ki se mi zelo pomembna, škoda, ki je nastala, in to je bilo zdaj omenjeno, v radijusu širšega pasu, se vodnavi na zasebnih lastninah, hišah, objektih, avtomobilih, stanovanjih in tako naprej, bo obravnavana. To moram pojasniti, ker ljudje že sprašujejo, kaj je zdaj s tem. Mi bomo z njimi vzpostavili kontakt, naredil se bo popis te škode in vse stvari bomo obravnavali na način, tako kot se spodobi v takih primerih. Tako da naj ljudje ne bodo prestrašeni, da zaradi te nesreče ostajajo brez česar koli. Skratka, ta stvar je pod kontrolo, ampak to se bo odvijalo v prihodnjih dneh, torej najverjetneje že jutri, pa potem naprej. No, to se mi bi pomenilo. Hvala. Mogoče bi še jaz dal tukaj izjavo. Seveda melamin ima take stvari zavarovane in smo seveda popolnoma transparentni, kar se tega tiče, in bomo vse te škode, ki bojo prijavljene, ustrezno tudi obravnavali in reševali. Tako kot je župan rekel. To je samo še moja dodatna potrditev. Hvala. Hvala, to bi bilo to, da bomo navedli. Ne, danes niso predvideli, da bomo se dogovorili.